Pozdravljeni v novi epizodi Anime recenzij. Tokrat se bomo osredotočili na srdito igro preživetja znanstveno-fantastični Mirai Nikki. Vzemite skupino psihopatov in predajte dnevnik, ki napoveduje prihodnost, in jih prepričajte, da se pobijajo med seboj. To je serija za tiste, ki iščete še nevideno obliko zabave. Vsebuje akcijo in napeta pričakovanja, a na žalost tudi luknjo v zgodbi in strahopeca v glavni vlogi za dobršen del serije. Na koncu prednosti sicer izničijo slabosti, vendar je ključna potrpežljivost. Največja težava serije je, da razvoj likov traja izredno dolgo. V začetku animeja je Yuki Taro, glavni junak, tipičen strahopetec, ki tu in tam stori kakšno junaško delo. Stranski liki so precej dolgočasni in enostranski, ter se pravzaprav nikoli zares ne uveljavijo. Edina, ki izstopa kot cigan v veleblagovnici, je glavna junakinja, Juno. Najboljša tržna roba serije in mati vseh yandere likov. Toda celo ona si vzame čas za razvoj in je dobršen del prve polovice animeja nevarna duševna bolnica brez prave globine. Zanimiv del se vzpostavi, ko se pričnejo liki v zgodbi razvijati in spreminjati. Tukaj zasedba pridobi globino, Yuki Taroju zrastejo jajca, osebnosti dobijo smisel in anime prilepi gledalca na zaslon. Seveda moramo vreči pogled tudi na zgodbo. Predvsej ustvarjalna je zasuk iz zgodbe, ki jo podaja gledalcu. Toda ni dovolj modra, da bi podane teorije zares delovale, kar seveda ustvari luknje v zgodbi in v ljudeh. O ja, v tem animeju so bile čistilke bogatejše za nekaj milijonov, saj Juna maha s sekiro naokoli, kot bi bila na igrišču za skvoš. Ko pričnete z ogledom, se morate tega zavedati, saj je preveč preskokov v logiki in čudnih naključij, ki se tepejo z zdravo kmečko pametjo. To je vrsta animejev, pri katerih se morate prepustiti toku, ne glede na to, kako neverjetno se sliši. Na koncu vas to nagradi, čeprav je pot dolga in trnava. Največja težava Mirai Nikkija je, da se ulovi v neizbežnem krogu 10 epizod, kjer smo priča dolgočasnim bojem, izzivom in likom, ki nikakor ne pripomorejo k razvoju zgodbe. V nekem trenutku se zgodba odloči podaljšati pripoved dolgočasnega lika in prav tam postane vožnja udobna. Konec je lažji dir z glavo v zid, ampak komu mar, saj ta serija ne hrani na zabavni točki. Še zadnja stvar. Skušajte se izogniti dejstvu pred ogledom in kvarljivcem užitka. To je vrsta serij, ki jih je težko pogledati ponovno, saj zabavni del leži ravno v presenečenjih, ki jih prinaša prvi ogled. Samo trenutek. Po 15:34 prileti škatla v glavo. Ob 15:35 prileti škatle v glavo. Prileti škatle v glavo. Ob 15:35 prileti škatle v glavo.